Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. V današnji zimsko obarvani pravljici bomo spoznali gozdne živali, ki so v pričakovanju nečesa posebnega. Le česa. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo čudoviti pravljici v rimah z naslovom Zima je zajčica. Prav spokojno v tišini nemo drema gozd po zimi. Na temnih vejah že zarana, kot kristal se sveti slana. Ravne smreke in gole bukve molčijo, v temno nebo nepremično strmijo. Tam zgoraj vse sivoje in zemlja že čaka. Mogoče kdo ve, kdaj prišlo bo izza oblaka? Še veter je obmolknil. Izgubil je glas. Sinička zašepeta. Je končno že čas? Veveriček prizdigne smrček in zakriči. Mislim, da ga vidim. Kaj se ti zdi? Zajčica z noskom povoha. Nekaj že sluti. Ne vidim ga, a v zraku se čuti. Sladek in slasten je kot mlečni cvet, vonj njegov je kot iz nebes vzet. Sinička nestrpno leta sem in tja ter žvrgoli. Bo že prišel? Nič ne vidim, nemirno krili. Kdo? Kje? Odkot? Se obračajo vse povprek. Tukaj je, glejte, z neba že pada sneg. Kot peresca se lahkotno spuščajo snežinke, v nemem plesu igrajo male sevilinke. Vedno več jih je, 100, nešteto, v čarobnem vzdušju plešejo zavzeto. Beli kosmi so prav vse povsod. Pokrili so veje, bel je rečni prod. Pokrili so trato, grmovje, korenine. Trije prijatelji strmijo v bele balerine. Prizor je čaroben in res čudovit. Bel plašč ves gozd je ovit. Ko pa zaključi se snežna predstava, Veveriček sklikne. Igrajmo se, to bo zabava. Zamolkli belini v srečen skaklja. Kepajmo se, kepajmo, veselo čeblja. Paf, naravnoš smrček mu kepa prileti. Kdo je bil? Haha, se zajčica širokih ust smeji. Veveriček zdaj kepo napravi, jo vrže odločno, šment. Zgrešil je tarčo, siničko zadel je močno. A če se zajčica smeje in Veveriček greši, sinička se brani in bitka se razplamti. Pazi se, ne boš me, smeje padajo v znak. Res sreča, da vsak padec v sneg je blag in mehak. Po 6 poskusih sinička se ustavi. Prijatelji, bi se kaj drugega igrali? Katero bomo izbrali, da nam bo lepo? Čarovnik meša barve? Ne bo šlo. Hej, pod borom Veveriček zaropota. Skrivalnice, kaj pravite, družba, ste za? Neto izšteva. An, ban, 5 podgan, a na koncu je prav on izbran. Veveriček šteje zaprtimi očmi, v tišini se skrijejo, že jih več ni. Sinička v bližnji brlog se pritaji, zajčica pa daleč, daleč stran odhiti.
Dolgouhka želi najti čim boljše skrivališče. Nobeno ji ni prav všeč, zato še naprej vneto išče. Preveč enostavno je tukaj za njo, še dlje jo tako njene nožice ucvro. Ob poti polno skrivališč opazi, vseeno še naprej po snegu gazi. Še dlje navzgor, čez hrib je že šla, ko se le ustavi in se vpraša: kam sem prišla? Nehote se je zajčica oddaljila, se v neznane loge izgubila. Zašepeta si: boljše, da se vrnem. Ampak joj, v katero stran naj se obrnem? Sem? Tja? Mogoče, ali pa tudi ne. Poti je res polno, a enake bele so vse. Ena ni drugačna od druge poti. Izgubila sem se, zajčica ugotovi. Kaj pa zdaj? Tik, tak, čas teče in nič ne reče. Tup, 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 in srček bije drhteče. Še malo in bo padla temna noč, v njej se strah prebuja. Na pomoč! Ne vidi več se dreves, bliža se polnoč. Kaj če v temi volkovi jo odpeljajo proč? Zajčica zavpije: slišim glasove iz daljave, prosim, pomagajte mi iz te goščave. Skozi gostno to izza grebena lahkotno in šepetaje priskakljata prijatelja njena. Sinička, veveriček, kako sem vaju vesela. Zajčica, tukaj si, sta složno zapela. Pogrešala sva te, se preplašila, kar hitro sva se iskanja lotila. Kako sta me našla, sta imela pomoč? Sledi v snegu si pustila, ko odtacala si proč. Vidiš, za njimi sva šla, to res ni problem. Zajčica je srečna, podari jima topel objem. Res lepo sta me presenetila, zdaj pa rada bi domov odšla. Po zasneženi poti zdaj lahkih nog prijatelji v vrsti korakajo čez log. V družbi še strahice skrije in gost spet čarovnija ovije. Sonce zahaja in dneva že skoraj več ni. Veveriček lučko prižge, si pot osvetli. Po beli pokrajini utrujena druščina hodi, svetloba zdaj proti domu jih vodi. Korak za korakom bližje so, glej, Sinička zapoje: doma smo, juhej! Ob toplem kaminu kramljajo hvaležno, Ježku opisali bodo dogodivščino snežno. Ko spet dišalo bo po cvetoči pomladi, se bodo zimske zgodbe spominjali radi. Evoj, čudovita zimska pravljica. Zimski čas je za živali res nekaj posebnega. Ne le zaradi čarobnega vzdušja, temveč tudi zaradi bele, puhaste odeje, ki prekrije okolico. Ta pa jih lahko tudi malce zmede ali celo zavede. A če so živali v družbi pravih prijateljev, kot naša današnja knjižna junakinja Zajčica, je na koncu vse v najlepšem redu. Bravo, živali! Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še mnogim drugim zimskim pravljicam. Lepo se imejte, uživajte v zimskih dneh in se kmalu spet poslušamo. Pošiljam vam en zimski pozdravček. Čau, čau! Zelo simpatična pravljica.